Matjaž, Pasji pokop in župnik. Dobar dan. A je to župnijski urad? Ja. Lepo zdrav, Smolarov Janez, na tej strani gospoda župnika bi prosil. Do? Smolarov Janez. Prosim. Vete kaj, ste vi gospod župnik? Jo. Ja, pozdravljeni. Mene pes umar. Ja. Zdaj pa, vete kaj me zanima, jaz sem bil na njega blazno navezan, jaz sem zdaj z njim zadnjih 7 let, sem samo z njim skup bil, ker žena mi je že pred letami umrla. Ja. Jaz bi za njega naredil en taki res pravi pogreb, tako se spodobi. Pa me zanima, če bi vi prišli pa tudi ceremonijal speljali, pa tak. Ja, sožalje, najprej seveda. Ja, hvala. Je dejstvo, da je kompetenten seveda župnik, ne? Ja, ja. Mači, ne, to je zdaj tak. Se dogo, jaz bi tak, res taki po regljcih pogrebimo naredil, ker to se je tudi zaslužil. Ja, to zdaj ne vem, kak je on, če kaj vi v to se vključujete, ne? Ja, jaz bi imel vse, jaz bi imel tudi, da bi ga krpit prišli, pa da bi pol imel en zborček, eni manjši, tak, da bi, ne vem, da bi mu zapeli eno, pa sem se že zmenil z enim pubecem tu, ko imam od vikenda gor, ko ga poznam, ko špila pri Pleh muziki v Murski Soboti, da mi na Trobento zašpilo, tišino. Ja, sem ti se samo morate itak s pogrebništvom tudi meniti, ne? Aha, to je tudi isto. Pa vedno, kaj bi še samo zdaj prašal, ko smo bili na liniji, a je mogoče, da se kuža poplje na normalnem človeškem pokopališču? Kdo to? Ja, kuža moj, ko je umr. A ja? 16 let je bil star, vete? Gospod, 16 let je bil star. Ja. Ja, si lahko predstavljate? Ja, ja. 16 let smo bila skup. Ojej. Kaj pa mi misli, ka to niti ne pustijo na krivni skupnosti, morate to upoštevati, me razmite? Pa moj Ignac je bil kot človek, vete kak je on bil pameten? Pes je najbolj zvesta žival in to vem jaz. Res, pa vse, mislim, vse je živo, je zdal. Ne pustijo, recimo, tega napraviti, to bi mogli potem se s krivno skupnosti omeniti pa vse. Ko jaz bi se morat odložil za vse, kaj je za mene naredil, ker ko je vem bilo najhujši, je on bil, mislim, to ne morate verjeti. To, ko so nas časih s tesnimi komunističnimi pravljicami filali, vete, tisni Riki Rex, da je Tite rešil pa toke finte, sem si takrat mislil, da to enega drugega fopate, ampak pol, ko se res sam s pesem ostaneš, pol vidiš, kolik je eno tako bitje, ko mi je žena umrla, gospod župnik. Ja. On 6 dni ni šel bek od moje posle. Vete, kaj je to? Ko me je v ovke pogledal, jaz sem videl, da on čuti mojo bolečino, pa solze so me tekle. Verjamete, ali ne? To sem že večkrat komu razlogal, pa mi ni verjel, mislim, se norce, ja, prav, solze so bo te, in to vete kako. To je bilo... Zdaj ti, po zakonu, recimo, to pa, mislim, to bi mogli potem tako dejansko s pogrebništvom govoriti, ampak koliko vem, tega ne dopustijo, ker gre za blagoslovljeno zemljo, kamor pokapajo ljudi. Ljudi, ne, ja, ja. To bi mogli nekje potem, ajde, tako... Vene takšen kraju, ki vam je ljub in... Ja, recimo, vete kaj imam jaz? Jaz imam tu zdaj za mojim vikendom, imam eno lipo. Ja. A mislite, da bi lahko tam spoda? Točno to, kako to pravite. Ja, pa da je vedno bolj tam blizu mene, da mi sploh ni treba kam daleč hoditi, pa lahko skozi, ne pa sveču, prižgemo, pa... Ignac mu je bilo ime. Ja. Ignac. Včera večer je prišel veterinar, pa mu dal injekcijo. Tu smo zdaj pri Kuzmi. V Kuzmi? Ja. Mislite, da vi ne, ko čujem, da me zastopite, pa vete, kako je težko. Vem, čutim to in vem in vas razumem, gre za zakramental, razmite, mi pokapamo... Se vem, jaz sem vse tri zakramente s njim naredil, na taki misli. Še ko bil živ. To je tisto. Ne, tudi skužem. Tudi skužem, jaz sem ga pelo, sebo smo šla na krog, pa smo šla dolta na brod na Muri, pa sem ga noter muro, pa sem ga krsto, pa vse, pa sem z njim delal po katekizmu, sem ga pripravljal za obhajilo, pa to, tak da, on je zastopil, jaz sem povem, ko je on me ovke gledal, jaz sem povem, on me je zastopil. On ni zdaj tu neka... Vi to tako napravite bolj civilno, jaz bi rekel, pa boste videli, kada je to čista vredi. Zdaj, če on je Trobento zašpila, pa vi to imate tam gor v enega govornika, ki... Ja, samo jaz bi res rad... Pomolite se sami tudi... Ja, to sem že včera, celo noč. Da ste imeli takšega zvestega prijatelja, pa idete k meši, mislim, da boste s tem največ napravili. Kaj pa če bi... A zapravo tome, lete, a mislite, da bi se dalo vse kako mašo za njega, brat? Ne. Ne, tudi, pa jaz to plačam, to ni problema, jaz znam, kako čejte.
Pa to sam bilo ti. Jaz imam avstrijsko penzijo, veste. Če stopite do njega, pa se zgodite. Gospod, jaz imam avstrijsko penzijo, meni ni problema. Tako, zgodite ja. Se, pa potem boste. Jaz vam dam udari, da obnovijo okay. Streho na cerkvi, če je treba. Samo dobro. Da se Maša prebere, pa da ima on svoj mir, pa spokoj, pa da gre v pasja nebesa ali kam toto. Tako, to se bi vas zgodilo tam, dobro? Vidite, kaj najlepše, hvala. Tuk ste bili prijazni, hvala. Vi pa ne bi prišli brat.